V sredo so prvo sejo v letošnjem šolskem letu opravili člani Sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mesta občine Plojt. Na to kratki prve seji so člani Sveta za preventivo in vzgojo obravnavali sedem točkov dnevnega reda, medtem tudi spremembo prevoza učencev in dijankov v šole in domov v novem šolskem letu 2024-2025. V tem septembru letošnjega šolskega leta smo se Soočili smo se z kar bistveno spremembo na področju šolskih prevozov, predvsem zaradi spremembe, ki jih je izvedla v tako kratkem času, predvsem država na svojih koncesijskih linijah. Temu smo se prilagodili in zdaj smo v tem septembrskem času, ko so pač spremenbe vstopile v veljavo. Za šole smo maksimalno uskladili še tiste detajle, ki se tiče prihodov v prevozu, in tudi za RIVO, se pravi, izvajalcem. V skladu z timerjem, nekaj usklejevanja, malo več, vendar le čaka, seveda se si še vedno želimo, da bi izkoristili čim bolje vstopne točke, predvsem na tistih linijah, ki se pravi država, razpisuje tako imenovani integriran javni potniški promet, torej državni, da bi uporabljali to infrastrukturo, ki je ob šolah bila s tem namenom tudi zgrajena. Mestna občina tu veliko daje torej za te šolske prevoze. Količna je letna investicija v te premoge? Ja, Zelo na samem šolskem prevozu tiste linije, ki so posebej šolam namenjene, sta dve, tem namenjamo dobrih 300 tisočakov. Mestni promet, ki smo ga pa letos ravno. Iz tega namena, da pokrijemo te potrebe, ki jih ima tudi osnovne in v prvi vrsti potrebe osnovnih šol, oziroma osnovnošolskih otrok, smo pa razširili tudi pravi, mestni potniški promet. Tu smo obstoječi liniji dodali še štiri avtobuse, se pravi na petih območjih v sedmih linijah. To bomo zdaj nekoliko tudi prilagodili, da bo bolj transparentno, jasno in pregledno v oznemni red nastavljen. Tako da s tem smo v bistvu zagotovili in omogočili vsem osnovnošolcem. In pa posledično tudi eh, našim občanom, da v eh, večjem obsegu lahko koristijo mestne potniške promete. Finančno breme za občine, ne samo mestno općino obtujam, pa tudi preostale manjše občine, gospod Podravijo, je zelo veliko, eh, zadeve se držijo. Kako naprej? Ja, zdaj... Za okoliške občine moram povedati, da res nismo mogli se okvarjati. Ne spremljam tudi njihovo situacijo, ker smo imeli dosti dela pri sebi. Mogoče nisem v prišnjem eh, vprašanju eh, omenil, da pa je tisti drugi del, se pravi, povečanje sredstev, ki ga namenjamo za mestni eh, promet, zdaj narasel na okrog 700 tisoč evrov, k temu pa še prištevamo okrog 60 tisočakov za nakup vozovnic za osnovne šolice, ki uporabljajo eh, pravi, ta integrirani javni potniški promet, se pravi državne. Na koncesijske linije so pa delovne skupine ob začetku šolskega leta, vmes v Avgustu, pregledali vse šolske poti v mestni občini tuje. 100% na varnost ni, ne? ampak je, tam, kjer ni povsodnikov, tam, kjer ni je, to, predvsem zunaj na podeželju, tam ne moremo govoriti o varnosti šolskih poti, ne? ker učenci hodijo po uzišču. Do opetovnih avtobusnih stališč, ki so še vse odprte, od doma do avtobusnega postajišča. E, tam sicer je omejitev hitrosti nekje 30, nekje 50, mi si prizadevamo, da bi dali e, na te lokalne ceste, kjer pač ni možno zgraditi pločnikov, niti ni realno, da bi to bilo v nekem doglednem času, da bi se e, uvedel takšen sistem, ki je s tem poširil v projektu. Se pravi, da so označili C-30, da je naseljenih kraj, ker z enoselje to ne more biti. In da eh, so postavili ustrezna prometna signalizacija, tako horizontalna, kot vertikalna. In takrat imajo pač tam piščci prednost pred ostalimi udeleženci v cestnem prometu. To je pa je kar precejšnja dela.